Za okroglo mizo so svoje mnenja predstavili Rok Biček, Klemen Dvornik, Nejc Gazvoda in Žiga Virc. Super je, ko se srečamo po dolgem času, ker smo v bistvu vsi zasedeni na svojih projektih in je praktično nemogoče, da se tako v taki zasedbi sploh dobimo skupaj. No. Z Nejca se vidi bolj pogosto, ker pa sodelujeva skupaj pri tekočih projektih. Jaz sem bil prvi, ko sem prišel na akademijo iz te generacije. Pred mano praktično na Ljubljanski akademiji ni še nihče iz Novega mesta študiral. In se je takrat, se mi zdi, tako neka intuitivna vrata so se odprla za vse ostale. Največ besede pa je teklo o slovenskih zgodbah v filmih. Kakšne so, kako jih interpretiramo, ali so dobre ali slabe. Ma težko je reči, kaj so v bistvu slovenske zgodbe. Neki so resnične slovenske zgodbe, nekaj je pa tisto, kar si Slovenci želimo, da bi bile naše zgodbe. In meni se zdi, da so resnične tiste, ki jih včasih tudi nočemo slišati. In mogoče se rajše ukvarjam s takimi, kot s tistimi, ki si jih želimo slišati. Zdaj, res je, da smo Slovenci nekoliko pač manjši narod, nas je 2 milijona, ne? Torej imamo manj zgodb kot neka država, ki ima 40 milijonov ljudi, torej ima 38 milijonov zgodb več, ne? Če rečemo, da je vsak človek svoja zgodba. Ampak jaz sem mnenja, da ni velikih, ni mehnih zgodb, v tem smislu so vsem dobre, pa so slabe. Sicer pa vsa četverica ta čas dela na novih projektih. Dvornik na več njih, Biček je tik pred snemanjem svojega prvenca Razredni sovražnik, Gazvoda načrtuje romantični film Dvojina, Virc pa dokumentarno dramo Houston, we have a problem.